Lepo pozdravljeni v prvi informativno-zabavni kulturni oddaji MKC TV. Mislim, da je že čas za vreme. Naš, to na koncu. Do naslednje oddaje, moj stolček se že maje. Lep pozdrav, Jure. Ha! Jaz zagledam pol njih tam, se važi na plan. Začnem strelam! Tole je bil vse gorno prtabej, lehko ima tako belga, jaz se prepričam. Ta je zapodnil. Za ponoči bomo pa še dobil. Ne boš ti meni zizike majal, ne boš ti meni. Pa ni pa tlele na livo. Opa, je šlo, opa, je šlo. O, je šlo, je šlo, je šlo. Mama, man. Oh, oh, oh.